S tem prehajamo na 11. točko. Predlog sklepov o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnih zavodov, katerih ustanoviteljica ali soustanoviteljica je občina Kamnik. Predlog sklepov je objavljen v gradivu številka 12, predlagatelj župan, poročevalki pa Katarina Vegel in Mira Resnik. Besedo ima Katarina Vegel. V skladu z odloki o ustanovitvi javnih zavodov so se njihovi sveti zavodov seznanili in potrdili letna poročila. Prav tako so potrdili tudi predlog vodstva javnih zavodov o porabi presežkov prihodkov nad odhodki, kot je zapisano v predlogih sklepov v gradivu. Presežek prihodkov nad odhodki sme zavod porabiti le za upravljanje in razvoj dejavnosti, če ni z aktom o ustanovitvi drugače določeno. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo delovna telesa. Svetniške skupine, svetnice, svetniki, besedo ima Igor Žavbi. Hvala lepa. Zdaj, meni bi se zdelo prav, da če imamo sklad za izgradno šola, ne, da presežek, ki ga ustvari osnovna šola Frana Albrehta, namenimo v ta sklad. Neke stvari so nujne in tisto se pač porabi, kar pa ostane, se pravi tisti nerazporejeni del, pa mislim, da bi mogel iti v sklad, ker tolar na tolar so včasih rekli, ne, dinar na dinar, na koncu se pa le nabere. Ne bom nasprotoval tem sklepom, seveda ne, ampak se mi pa zdi pravno o prihodne, da če imamo nek sklad, ga je treba polniti, ne, in polnimo ga lahko tudi iz presežkov, ki jih zavodi ustvarjajo. Hvala lepa. Hvala, govorim samo o presežku osnovne šole Frana Albrehta, ne za druge zavode. Hvala, besedo ima Jože Korošec. No, tudi moje mnenje je zelo podobno, da pač nekateri zavodi ustvarjajo več tega presežka, nekateri ima manj, pa se potem mogoče kdaj pa kdaj celo trudijo, da bi ta denar kam porabil, pa ga lih tist moment ne more in se mi zdi prav, da bi ta denar lahko nekje mogoče bolj potreben, ni nujno, da je lih porabljen v isti ustanovi, glede na to, da občina financira vse sogradno v teh zavodih in mislim, da zadeva bi lahko se tudi daj tako obrnila, ne pa da se ta denar sicer občinski da svet, da mora dati soglasje k temu, ampak mislim, da so včasih v kakšnem drugem zavodu, šoli, ampak je hujše potrebe kot nekje in se bi ta dobiček oziroma ta nerazporejen denar lahko porabil tam. Hvala. Hvala. Zdaj, Katja, izvolite. Ja, v bistvu v tem se strinjam. Ja, gre pa v bistvu to za predlog pač javnega zavoda. Ta predlog je potrdil že tudi svet zavoda. Lahko pa apeliramo, ja, se strinjam s tem, pač bomo apelirali na Frana Albrehta, da v prihodnjem letu pač presežek, ki ga bojo imeli, oziroma tist del, ki ostane nerazporejen, da se ga pač namenil v sklad za izgradnjo nove šole. Za leto 2019 je v bistvu bilo teh nerazporejenih sredstev dobrih 9000 evrov. Še kdo? Besede ima dr. Janez Rifel. Hvala za besedo. Se mi zdi, da tukaj pri teh plusih so to toliko majhni zneski, da bi pač še za vsakih 1000 evrov mogel nekdo, ne vem, občinski svet ali župan ali ne vem kdo, ravnateljem in direktorjem javnih zavodov diktirati, kako morajo porabiti, kam naj dajo. Se mi zdi, da je ravnatelju osnovne šole Frana Albrehta in svetu šole Frana Albrehta v največjem interesu, da se pač nova šola čim prej zgradi in da oni tudi najbolj vedo, kam bi z veseljem ves denar, ki ga pač parajo, dal v ta sklad, ampak pač ta šola se praktično podira že sama pri sebi in se mi zdi, da če bi imeli, ne vem, 100 tisoč evrov prihodkov, bi jih lahko 80 tisoč v investicijsko in pa v vzdrževanje brez problemov vložili. Tako da že zdaj šparajo, pa res trikrat premislijo, preden, ne vem, zamenjajo eno dotrajeno okno, ne vem kaj, ker pač, zakaj bi popravljal staro stavbo, ker veš, da boš dobil novo, ampak pač ta nova stavba se pa res že odmika in odmika in se mi zdi, da to, ta apel ga ne podpiram, no, da pač bi zdaj še mi pametovali, kaj in kako ne porabijo denar, ki ga v bistvu pač parajo v svojem poslovanju.
Hvala. Besedo ima Aleksander Uršič. Ja, hvala za besedo. Se bom kar navezal na tele predloge, pa v bistvu ugotovitve. Dejansko se moramo zavedati, da ta prišparan denar je občinski denar, ne, ki so ga skozi zahtevke dobivali. Tako da mislim, da je prav, da imamo neki besede, kar se tega tiče. In danes smo imeli ravno predstavitev v bistvu teh revizijskih poročil, ki smo jih vseh javnih zavodih naročili na področju porabe materialnih sredstev. In ugotovitve so dosti zanimive. So določena priporočila, mi bomo pač zdaj nadaljevali še sestanki po zavodih. Nam so v delku samo celoto predstavili. Tako da so zelo različne zgodbe in tukaj pač v bistvu se strinjam, ne, da so različne, ne, koliko je presežka. In tukaj moramo pač ugotoviti, ali je vse upravičeno, ne, ker vemo, da moramo tudi urediti področje najemnin, ki jih zavodi pobirajo za telovadnice, tako da tle nas čaka kar nekaj dela, ne, in skupaj bomo pa po moje mogli doreči eno usmeritev, kam bojo te presežki šli, ne. Ker po eni strani nam po zavodih, na katerih stojijo konkretni zneski presežkov, tukaj zdaj pa odločamo, imamo najel kredita, ne, za kakšno zadevo, tako da mislim, da bo treba nekaj razprave in na celotno usmeritev to, kar se teh stvari tiče in bomo videli, kaj bomo naredili. Ne pa a priori to je med kot umašavanje v bistvu v samostojno zavoda, ker na konc koncev gre vse z ene urečeno. Tega se moramo zavedati. No, tako da, hvala. Hvala. Besedo ima Anton Tone Smolnikar. Hvala za besedo. Pravzaprav razmišljam enako kot Sandi in že mnogi prej. Za nekaj tisoč, ki jih prešpara ravnatelj oziroma tisti zaposleni. Meni se je že leta nazaj čudno zdelo, ko smo seveda prenašali 100 tisoč in več denarja v otroškem varstvu. V tem hipu ne vidim drugje kot šolski sklad. Mislim, da če je bil tam presežek urejen oziroma dosežen, oziroma z dobrim gospodarjenjem pridobljen, potem jaz vidim samo v šolskem skladu v tem trenutku. Ne bi pa sigurno glasoval za presežek otroškega varstva v našem vrtcu, da bi šlo v šolski sklad. Mislim, da je to zgodba, o kateri moramo enkrat se res slotati, pa če so direktive in zakonodaja taka, potem moramo glasovati o tem, pa tudi če je 50 evrov dobička, ampak zakonodaja je pač taka. Torej vidim zgodbo samo v tem trenutku v šolah oziroma v tem skladu, kjer rabimo milijone, milijone in še enkrat milijone. Hvala lepa. Hvala, besedo ima Franci Spruk. Ja, hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni si skupaj. A veste, pri takih zadevah jaz le zelo podpiram dr. Janeza Rifla, ker naivno je razmišljanje, da neka zadeva, ki jo nismo v preteklosti naredili, bomo zdaj z nekimi prisilami ali pa ne vem kakšnimi nadzori lahko tam naredili, ker zgodilo se nam bo to, da bojo vsi delali z nekimi pozitivnimi ničlami, ne. In da je za par 100 evrov se nekaj tam najiti, zato da bomo opravili slabo vest, je, bom rekel, najbolj neumna zadeva. Jaz mislim, da so zavodi tako pametni, da če bojo videli, da bojo z neko pozitivo delali, bojo v zadnjem hipu reševali z nekimi investicijskimi in z nekimi drugimi zadevami, da bojo pač na to ničlo prišli, ker če nekdo dobro in pametno posluje, ga je treba kvečem spodbuditi malo na drugačen način, da ta denar, če je bil pač korektno porabljen, da se ga ne preusmerja za tam, kjer jaz tako kar rečem, v bistvu smo imeli težavo skozi in imamo še zdaj. Ne. Te zadeve, da bomo neko zadevo reševali ad hoc z dobrim gospodarjem po drugih zavodih in ne smemo vse en koš metati, mislim, da je malo tako. Treba je gledati tako, da tisti, ki dobro delajo, jih je treba na tak način nagraditi, da se jim nekaj ne jemlje. Zdaj, v 100 tisočih, pa ne vem to nekdaj, je bilo 100 tisoč presežkov v, ne vem, v otroške. 150 ga je bilo. Na račun česa? Na račun česa? No, pa je pa to druga zadeva, ne? Je pa treba cene urediti, ne pa... Ja, pa prenašali smo pa denar. Dobro, dobro. Franci, prosim. Presežka je bilo 150 tisoč evrov. Hvala lepa. Hvala. Zaključujem razpravo.
Glasovali bomo o vsakem predlaganem sklepu posebej. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežkov prihodkov nad odhodki javnega vzgojnega. Povejte proceduralno. Župan, jaz predlagam, da date na glasovanje, da vseh sklepih glasujemo skupaj, zato da skrajšamo ta čas. Če se pa pač svetniki s tem ne strinjajo, pa bomo vsakem posebej. Hvala. Strinjam. Na glasovanje dajem predlog, da v vseh sklepih, torej vseh presežkih nad, prihodkov nad odhodki, ki so navedeni v gradivu, torej o 9 sklepih glasujemo v kompletu. Kdo glasujemo? Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje, za je glasovalo 23 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je ta predlog podprt in sicer bomo sedaj glasovali o naslednjih sklepih. Prvič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Fra Albrehta Kamnik. Drugič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Marije Vere. Tretjič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Stranje. Četrtič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Šmartno v Tuhinju. Petič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Toma Brejca. Šestič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega zavoda Mekinski samostan. Sedmič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega zavoda Medobčinski muzej Kamnik. Osmič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik. In pa devetič, občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega zavoda Zavod za turizem, šport in kulturo Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje, za je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je vseh 9 sklepov potrjenih.